Pri monitorju smo v teh dneh preizkusili Samsungov Galaxy S20 Ultra. Gre v bistvu za najzmogljivejši telefon v novi liniji S20, hkrati je pa seveda tudi najdražji, pri nas bo veljal slabih 1400 evrov. Ena večjih prednosti tega telefona je njegov zaslon. Kot sem omenil, gre za zelo velik telefon, zaslon meri 6,9 palca. Ponuja pa osveževanje z 120 Hz, ponavadi so zasloni telefonov, pa tudi drugi zasloni, recimo prenosnikov ali pa tudi pri namiznih računalnikih, smo vajeni osveževanje z 60 Hz, teh 120 Hz na tem telefonu pa v praksi pomeni, da so vsi meniji, vse gibanje, tudi recimo brskanje po spletu, kjer skrolamo oziroma se premikamo gor pa dol po spletni strani, vso to gibanje je občutno mehkejše in bolj gladko. To osveževanje z 120 Hz je po privzetem sicer izključeno, je pač nastavljeno 60 Hz osveževanje, razlog je pa v tem, da ta nastavitev pobere nekje 20% več akumulatorja, pač baterije. Velja pa moment, da ima telefon akumulator s 5000 mAh, tako da v praksi moramo reči, da smo mi v bistvu vključili hitrejše osveževanje 120 Hz, kar se dejansko pozna. Telefon je pa kljub temu zdržal tist dan nekako navadne oziroma še celo malo bolj zahtevne uporabe. Ena posebnost tega telefona je pa tudi izredno zmogljiv fotoaparat. Premore namreč kar 108 megapikslov, vsaj en izmed objektivov, ta najbolj navaden. Hkrati ima tudi 4-kratni optični zoom, ki ga kombinirajo z preomenjenimi megapiksli, da dobijo, oni pravijo, 10-kratni hibridni zoom. Zdaj, fotoaparat je malo bolj napredna zgodba, tako da več o njem se lahko preberete v našem pač članku prav o tem fotoaparatu. Lahko pa rečemo, da gre za zelo zmogljiv, ampak hkrati tudi zanimiv aparat z nekaterimi omejitvami. Zdaj, telefon je razmeroma debel, v debelino meri skoraj en centimeter, konkretno meri 8,8 mm. To je danes res en izmed debelejših telefonov, jasno tudi en izmed večjih, ampak moramo reči, da zaradi pač ukrivljenih robov nekako kar solidno paše oziroma sede v roko. Smo pa tudi navajeni vse večjih telefonov, tako da je ta pač še tist manjši korak navzgor. Po teži lahko rečemo, da niti ni spet tako težek, ker recimo ta največji iPhone je v bistvu težji od tega telefona, tako da lahko rečemo, da je Samsung vse skupaj zapakiral v dosti solidno, predvsem pa tudi kvalitetno ohišje. Več o novem Samsungovem Galaxy S20 Ultra pa kot vedno v reviji Monitor.